O, živjo, živjo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. V ogromno čast mi je, ko bom predstavil naslednjega gosta. To je glasbenik, ima ogromno zgodovine, prihaja tudi zelo pomembne družine. In to je, dame in gospodje, Matija Slak. Živjo. Ja, dober dan vsem skupaj. Namreč prihajam iz moje Dolenjske, iz Novega mesta, oziroma natančneje, moja ulica se imenuje Pod Trško goro. Veste, to je tam, kjer se Cviček zliva iz Trške gore dol do naše ulice. Do telih flaš? Pa do seveda, ja. Moram reči, da mi je Matija prinesel dve flaši. Tole je vaša. Ja, ta je moj predelk. Tale je pa od Lojzeta. Še od Lojzeta, ja. Mislim, da bo to prvičkrat, ko ne bomo spili vina v oddaji, ker pač tole pa mislim, da ne vem, če bom kdaj spoh odprl. Tako da zelo hvala lepa, no. No. Kakorkoli. Če ga boste pa odprl, bom pa drugega prinesel. Ok. Ni problem. No, to pa celo. Tukaj ga ne zmanjka. Veste, jaz na Trški gori imam tudi vinograd. Ja. Zidanco. In v bližini Lojzetove zidance, mogoče tam 200 metrov luftlinije. Ja. In tam sva se velikrat srečavala, velikrat dobivala, ja, ja. In hvalila vsak svoj pridelk. Dejva se vrniti v zgodovino. Kdaj smo štartali z musko? Jo, kdaj smo, jaz sem štartal z musko že tam nekje pri 12 letih. Oziroma 11, ko sem šel v glasbeno šolo v Novom mestu. No in pol pa tam nekje po 2 letih sva pa z Lojzetom že sama v duetu zaigrala takole na kakšni prireditvi. Ja? Ja, in nas so kar zelo sprejeli ljudje. On je sicer igral gramatična harmonika takrat, jaz pa klarinet, ker sem tudi v šulo hodil za klarinet. Ja, in nas so kar ljudje tako precej na široko sprejeli in takoj so bile ponudbe. Tako da sva kar tam ene 2 let, dokler se ni še k nama pridružil ta mlajši brat, ki je tudi hodil v glasbeno šulo. Ja. Pa še ta starejši brat, tako da smo ustanovili ansambel bratov Slak. In ste bili aktivni tam nekje 3 leta. In takrat smo bili, ne 3-4 leta, smo bili kar precej poznani, posebno po Dolenjski. Pa tudi ven smo že zahajali, ker smo imeli veliko povabil. Kam ste že šli? Ja, kam smo šli? V Italijo smo že šli, v Avstrijo smo šli, na Hrvaško itak, ne, ker je bila vse naša država takrat. Ja. Ja, samo, lejte, pa je bila pa tista nesrečna doba, ko smo mogli začeti odhajati k vojakom. In zdaj pa, to je trajalo tam 7-8 let, dokler smo se vsi zvrstili. Lojze se je ta čas poiskal fanti iz Praprotna. Ja. In je pol z njim bolj začel. Mi smo sicer še pol doskrat zašpilali skupaj, ne. Nazadnje smo zašpiljali, ko je imel Lojze 35-letnico v hali Tivoli, v Ljubljani. To je bilo bolj tako, da smo ti spomin obudili, ne. In to je bilo nazadnje, ja. Zakaj pa Lojze ni šel v vojsko? Lojze je šel pa predtem. A ja, že predtem? Ja. Aha, ja. Ja, ja, o, Lojze je šel. On je bil celo 3 leta potrjen, ker je bil pri Titovi gardi. Aha. Bi tak postaven vojak. Tako da, mi dva mlajša smo pa tako. Ko sem jaz prišel domov, je ta mlajši šel not. Tako da, je bila kar velika vrzel, ne. In se nismo pol, pa ko prideš, ko si vojske frej, začneš misliti na družino, začneš misliti na stanovanje, je bil problem. Tako da ni bilo več tiste zagnanosti. Dajte mi povedati, takrat, ko ste bili ansambel bratov Slak, ne? Če se kaj spomnite, kakšni so bili odnosi takrat med vami?
kdo je bil glavni, kdo je bil tečen, kdo je bil prijazen. Ja, nedvomno je bil glavni zmeri Lojze. Ja. To je absolutno. Ne. On je tudi v Ljubljano obiskoval te mojstre, recimo August Stanko je bil takrat njegov vzornik, potem Vilko Avsenik, pa še jih je mu nekaj takih, neki so mu tudi dajali tako na svete. Ne, in on je bil v glavnem zmeri. Ne. Edin kar teoretično, jasna stvar, smo pa mi dva z mlajšim bratom prispevala, ker sva le imela malo glasbene podpore. Ne. A je bil kdo len? Ja. Kar povejmo. Če hočem biti čisto odkrit, sem jo mogoče najbolj len jaz. A res? Ne vem, na. Nisem jih tako dalo, le tako, da mi Lojze je bil včasih kar nadrl. Je dal tam 3, 4 ali pa 5 komadov, rekel, tole se naučne, to bomo pol zaigrali. Pa ali sem, ali pa nisem. Tako da smo se ponavadi na vajah učili. Aha, ja, ja, ja. No, se eni delamo to še dan danes. Ja, ja, nisem bil zagnan. Lojze je bil 100% zagnan, tu ni kaj, ne. Takrat je bil on star kok, pa vi kok? On je bil takrat star 24-25 let, ne. Vi pa? Ja, jaz sem bil pa 7 let mlajših, ne. A pa ona divja leta, ne? Ja, ja, ja. Sem že rad kakšno pogledal. No, vse to, ja. In to te pa zmeša. A je bila takrat harmonika popularna? Ne, ok pa. Če hočem odkrit povedati, jaz sem harmonko špilal že nekje v 5. razredu osnovne šole, ki še nihče ni vedel, da sem špilal. A res? Ker je bilo kar mal sramotno. Ne? Ja. Ker tiste tovršice, ki so, niso marale tega, ne? Ali pa so bile tukaj važne, jaz ne vem. Ne? V glavnem, šele tam nekje v 5. razredu so zvedeli, da igram, ne? Pa to, in so me začeli kar malo zafrkavati, pa kaj je to tisto harmonko vlečeš prav v šol, pa nič ne znaš, ja. Pa take stvari, ne. Čeprav sem se trudil, ne, ampak nisem, ne, niso marali, ne. Sam je bil pa slučaj, ki so me pol pa, ko so zvedeli, so me pa pol prosili na proslavi, da bi zašpilil, pa nisem hotel. Pravilno. Sem bil pa še bolj zasovražen. A res? Ja, je bil pa še slabši. A se mogoče spomnite, kdaj je bil ta preskok iz nepopularne harmonke do popularne? A se je to zdaj šele zgodilo? Kdaj so? Ja, ta preskok je pa bil v Ljubljani na radiju, so bili enih par, ki tudi niso marali, ne, ki so bili odgovorni za to domačo glasbo. Niso marali. Eden je celo rekel, da dokler bo on na radio, frejtonarce ne bo. Aha. Ampak Vilko, pa meni se zdi, da je bil gospod Ogrizek, pa August Slavko, so pa rekli, Lojze, kar pet, prijavi se, pa kar bo, pa bo. Ja. Lojze se je prijavil, prvo za potegnil, ne, od ljudstva, ne, ja. Narod je šup v konc v dvorani, ne, in od takrat se je pa začelo. Ha, ja. Je pa rastel. Takrat je pa, so pa hmal pol tudi posneli ne par komadov, ne, ko je bil še ta gospod Kozlevčar, to, ne, pa Štrukelj, so bili izredno dobri pevci, je še s tistem posnel, ne, 4 komade. No, mi smo med tem še zmeraj se dobivali, ne, in še zmeraj zaigrali, tako na kakšni veselici. In tako je šlo počas, potem ta frejtonarca je šlo po gori, ja. Ok. Matija, morava iti na kratek glasbeni oddah, pa prideva nazaj. Živa, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano je harmonikaš Matija Slak. Prinesel ste s seboj nekaj slik, nekaj dragocenih slik, ali kako bi temu rekel? Ja. Iz zgodovine?
teh slik je še doma čuda, ne? Ja. Ampak nekaj takih ima bolj. Sem... Tale je iz približno leta? Jo, tale bo nekje 58. In tole ste bili ansambl bratov Slak? Ja, tako je. Štiri brate. Nažalost ste samo še vi. Žal so trije že pokojni. Samo jaz sem nekje še se grča. Ja, pravilno. Evo, simpatični mladi. A so bile punce kaj nore takrat? No, malo nismo imeli časa, ja? Malo nismo smeli in Lojze je bil hod. A res? Ne? Ja, vsi pravijo, malo si kdo pravi, da muzikant, to so babiki pa taki, ne? Ja? Ampak ni res, jer mi nismo imeli časa, s puncem se pogovarjati na veselic, ker smo mogli špilati. Kjera punca bi pa čakala do konca veselice? Ole, prej, da bi ja, to prišla, jaz ne? Neč ne verjam, Matija, mesi ste vi kar bili. Sploh pa takle čeden mladenič, ne? Ja, tole sem bil pa v vojski, pri vojaški godbi. Uh-huh. Takrat sem prvič začel saksofon špilati, prej sem klarinet, ne? Aha. Pol mi je pa kapelnik ta vojaške godbe, ko sem šel k njemu na audicijo, je rekel, klarinetistu imamo dost, prav, če hočete saksofon, prav je pa zaželeno. Uh-huh. Jaz sem rekel, saksofon pa nisem še, ne poznam tako. Ne. Je rekel, lej, vam bom dal knjizco, note, prav pa 14 dni časa, ja. Prav če 14 dni pridete, če bo se sprijet, kot ena rezerva, ne. Uh-huh. Prav če ne, pa ne, no, sem rekel, v redu. Ampak v tisti knjizci so bili tisti, v glavnem tisti marši, ki sem jih je že prej poznal iz novomeške godbe. Uh-huh. Ne. Tako da sem jaz tisto prečital vsak komata ne parkat, ni ben problem, ne. Tekom življenja ste se naučil koliko inštrumentov? No, v glavnem sem se držal klarineta, saksofona pa harmonke. Ne? Najljubši je? Ja. Izmed teh. Recimo, ko slišim tele godbe, ne, bi kar zdravo in stopil. Ja, verjamem. To me kar še zmeraj vleče. Sicer sem pa, da odkrit povem, ne trikrat nehal. Isto, z vso? Ja, ali zgodbo? Neč več, ampak se ne da. Ja. Se ne da, me prime pa grem spet nazaj, pa me pa prosja, ja. Ne, in prepričajo. Ne. Vi se puste, pustite se prositi, ne? Jaz vem, ne. No, kaj pa vem. No, malo poštudiram, ali je zajet ali ni zajet, ja. Ali so dobri, niso dobri, tu pa, uh-huh. Tu pa res malo pomislim. Ja. Ste pa tudi pel? Ja, tle sem bil pa 19 let sem bil pri pevskem zboru Krka, uh-huh. Novo mesto, ker sem bil tudi tam v službi in sem bil aktiven precej pri tem zboru. Kje vas najdemo? Okay. Najdete me pa tle letale, ta malj. Aha, aha. Ja, ja. 19 let, no ja. Pa ste imeli petje tudi zelo radi. O ja, sem tudi užival, ne. Tole je en ansambl? To je en ansambl, ki je bil kar tako malo nahiter, skup zmetan. Vsi so imeli že svoje kilometrine za sabo, tako da ni bilo treba na vem koliko vaditi. Ampak je bilo kar v redu. Smo tudi posneli en par komado tukaj na tem CD-ju. So ta zadnje dve so s tem ansamblem. Aha. Posnete, ja. Tale mladenič je kdo? To je pa moj sin. On je pa študiral glasbo, uh-huh. On je profesor glasbe, pa ravnatelj je novomeške glasbene šole. Ja, je on, bil on se pa. Poseben občutek, ko ste igrali s sinom? O ja, je, ne? Ja, on je kaj. To ni vprašanje. On se ne zna zmotiti. Aha, no, so čist. Tukaj se z enim divim rokerjem. No, to smo bili z enim škotem. Smo tudi zašpilali, on je mu tiste, kako se reče. Dude? Dude, ja. Točno. Je bilo tudi narod sprejel zelo v redu. No, to je pa zdaj harmonikarsko društvo Mirna peč.
Tam tudi grem pomagati včasih, tudi kaj zašpilim, pa zapojemo tudi, imamo tudi en tak kvartet. Da... Vi ste še danes aktiven, kar da ni problema. Ja. Sej, ko začnem, sem spet aktiven. Ne? Aha, to je ta problem, ja. Pol moraš biti. Ja. Že enkrat obljubiš, da boš, potem pač si dolžan. Ja. Je že obveza, ne? Ker polovičen pa, pa ne maram biti. Ne? To, to, in prsti še vedno laufajo. Ja, za enkrat še kar v redu. Noro. Tole je pa godba. To sem bil, ja, pri godbi novomeški. Ja. Sem pa tenor saksofon špilal. Bil pa, pri godbi sem praktično bil že od 16. leta naprej. Ampak z velikimi presledki. Ne. Tako da sem včasih tudi po 10-15 let. Ne. Pa si šel spet nazaj. Ja, ja, ja. In pa spet. Na to sem pa zdaj pa s fanti spraprotna. Oni so sicer nazadnje zdaj izgubili tega prvega basista, Tone Štritov, ne? In so že omahovali, kaj bi harmonikarja ni, tega člana ni. Ne? Ljudje so jih vabili, jih še zmeri vabijo. Ja. In ne vem, pa so se name spomrili. Jaz sem pa z njimi že pred leti sodeloval, recimo, ne vem, kjerega leta je bilo tu, ko je mu Lojze Karambol in je mu tukaj poškodbo v rami, ni mogel harmonike vleči, ki je operiran. Takrat sem jaz en leto oziroma ena sezona špilo harmonko z njimi. Ne? Ja. In verjetno so, so se me spomnili, ne? Aha. Pa so pa rekli, dej prid, bomo, bomo probali, ne? Če bi se, jaz sem rekel, bomo napravili ene vaje, pol pa, če boste ugotovili, da bo v redu, bo v redu, če ne, smo pa prijatelji, pa gremo, gremo vsak naprej, po svoje. Ampak jaz sem te komade poznal, te Lojzetove komade imam itak vse v Mazincu, to ni, ne, to ni. To so prelahki komadi, ne? Ja. Na en način že, ampak lahki, ja lahki, samo če jih pa ti pravilno igraš, tako ko je treba, s tem občutkem, je pa, je pa drugačne. Ni tako enostavno. Ja, ja. No in ko smo vaje dokončali, se rekel, kaj je zdaj? Ja, je rekel Andrej, prav ti si naš, prav ti nimamo kaj več iskati. Ne? In tako smo čez par dni smo imeli že koncert, mislim, smo sodelovali v, v enem koncertu. Ne? In ko se pojavimo na oder, narod jih še zmeri hoče imeti, ne. To ni kaj, ne. Tako, zdenkrat smo še kar, ne. The best. Moramo iti na kratke oglase, pa pridemo nazaj. Hopla, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano je še vedno Matija Slak. Harmonikaš, klarineterist, kako? Klarinetist. Klarinetist. Ja, nisem glih najboljši, ne. Prele ste mi zanimivo zadevo povedal, nikoli se niste udeležil tekmovanja. Nikoli. Zakaj ne? V tekmovanje jaz nisem nikdar hotel jeti, zaradi tega, ker glasba tu ne moraš oceniti, da bi rekel, ta je boljš, ta je slabš. Ja. Lahko ti oceniš recimo enega smučarja, ki skoči, kaj jaz vem, 170, drug pa 171. To je jasna stvar. Pri glasbi je pa tako. Ni merila, ne? Ni merila, enemu je to všeč, drugemu je drugemu všeč. So me vabili, pa nisem nikdar hotel, celo v komisije so me vabili, da naj pridem. Tudi nisem hotel jeti, ker tam bi tudi sigurno naredil enemu krivico, ne, ker nekomu bi bilo, bi bil tisti ansambl bolj všeč, drugmu pa drug. Zdaj pa sem rekel, to jaz ne grem. Ampak danes, dan danes,
je ogromno teh tekmovanj. Ne? Ja, tu pa je res. Ne? Je, ne? Se fajn, da je, ne? Se ja. Gledam pa rad. Ne? Gledate pa? Tu pa ja. Okay. Če bi vas vprašal, verjam, da ste danes še vedno navdušeni nad narodno zabavno glasbo, ne? Ali še kaj drugega zraven poslušamo? A, smo tudi popevke. Aha. Oj, saksofonem pa s klarinetem smo imeli. Smo imeli ponavadi zmeri tako, recimo na veselici pol-pol. Ja. Zabavnih, ne, ali pa je bilo važno, kakšna je bila publika. Recimo na konc, ki so se razživeli, je bilo treba tudi kaj šopati. Ja, okej, okej. Ampak če bi vas zdaj le vprašal, dajte mi našteti tri ansamble, ki so vam zale top. A imate kakšnega? Nerad. Nerad? Veste, nerad. Vem, da so vsi dobri in kaj sem, zdaj so ti Mihelič, pa je Brane Klavžar, pa kaj sem, no tako je bil prej Zeme. Vas lepo pozdravlja, drugač. A res? Ja. Hvala, hvala. Zdaj smo, ni dolgo, kar smo sodelovali skupaj. Ampak nerad, veste. Aha. To nerad. To je spet potem isto ja. Tekmovanje in ocenjevanje. Ja. In vem pa, da so ti ta novi ansambli zelo v redu, saj so virtuozi, ne. Ampak kdo je boljš, od tega pa od mene ne bo noben zvedel. Je zase jih že ocenim, ne, recimo. Drugače pa ne ocenujem. Ja, kakor sem jaz slišal po naši hiši, ne, da ste bili vi vrhunski, mislim, ste še vedno, ampak predvsem v tistih delih, ko spremljate petje. Kako se temu reče? Ne vem, kako se temu reče. Jo, spremljava, ne? Spremljava, ja. Spremljava, sej v recimo v prnarodni glasbi imaš v glavnem toniko, pa imaš septimo, pa subdominanta. Kaj več pa že skoraj ne pride, ne? Kašni moli. Ja. Tu je že tako, kdor hoče se res pokazati, ampak mar si kdo pa pravi, tu ni nič, ne? Ker narodna je narodna, ne? Ja, seveda. Tu ni kaj. No, moram povedati v kamero, ne, da se marsikdo strinja, da ste bili celo boljši od Lojzeta, ne. A zdaj smo spet tam. Ja. Kdo je boljši, kdo je slabši? Torej, vem dobro, da Lojzeta ne bom dohitil, niti ga še marsikdo še dolgo ne bo, tu je dejstvo. Čeprav se trudijo ansambli in so zelo dobri ansambli, celi virtuozi, ne, jaz jim odobravam in sem zelo, zelo vesel, da gre ta muska da naprej. Ne. Prav z veseljem poslušam zmeri recimo Radio Veseljak ali pa Golico. Ne. To je samo, da bi pa zdaj tisti le rekel, kdo je boljši, kdo je slabši. Ne, mislim, pa jaz sem hotel samo povedati, da je zelo lepo, ne, da v bistvu vas nekateri toliko močno ocenijo, ne? Ja, a seveda. Sej, recimo, zdaj, ko grem s fanti iz Praprotna, ja. Zmeri se dobi kakšen ansambl, ki nas spremlja, ne, ker jaz drugač pojem prvi bas, ne, bariton. Ampak za vsak slučaj vzamem harmonko sabo, ja. Ker včasih se pa zgodi, da kjer tale spremljevalc harmonko pa glih ne doseže tizga, da bi bil dober za... Ker fante so pa stari mojstri, tu pa ni kaj, ne? Ja, ja. In pol pa ta Andrej v glavnem pred proba, ali je dober, ni dober, pol pa pravi, lej, prav ni treba, bo Matija spremljal. Pol pa jaz tu zame harmonko. Pa verjam, da je kar velikat morate, ne? Ja. Se kar zgodi, ne? Se zgodi, ne? Ja. Ampak ne rad. Veste, kako je? Jaz prvi bas pojem, ki ima čist drugo melodiko, ne? Harmonka je pa... Moti, ne? Ja, moraš misliti, ker to je glih tako zgleda, kot da bi, kaj svem, da bi pel na planincah, sončice sije, harmonko pa igral, bi pa igral Mi se imamo radi. Ja,
čist kontra. To je težko, ampak se da, se lepo naučiš, le, kaj. Ni problem, ne. Okay. Ja, dobro, a pojmo še na zadnji glasbeni predah, potem pa prijemo nazaj in se lepo poslovimo. Čau. Živjo, živjo, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan. Matija Slak je še vedno z mano in je insistiral, kako pravilno? A? Ne vemo točno, da spijeva kozarček iz njegove trte. Aha. Kakšno vino je to? Ja, naj bi bil cviček. Naj bi bil? Ja. Iz katerega mogoče, konca? Mogoče ni. Ja, iz Trške gore se vede. Ja, načelo, dajmo tole kapljico, ne? Na zdravje. Na zdravje. Jaz imam sicer potem pregled holesterola in vseh teh krvi, ki pridajo neke študentke medicine, ampak tale, ta je zdrav. Tale bo vse zboljšal. Ok, no to sem hotel slišati. Na nivo bo spravil. Super. Na zdravje. Juba. Malje spadim. Uh-huh. Nisva še predstavila vašega ansambla Matiček. Ja, tako smo rekli, da najbolj nekako narodno zveni, ne. Pa veliko ljudi me je poznalo po Matičku, ne. Ker jaz praktično imam tri imena. Ja. Veste, sem bil mejhen, so mi rekli Matiček. In potem so me ljudje pol kar naprej poznali. Ja. Pa ok sem bil malo več, tam ne 16-17 let, sem bil že frajer, sem že za kakšno punco pogledal. Ja. So mi rekli Matic, to je bilo pa frajersko ime, ne. Ja. Ja, zdaj sem pa Matija. Ja. Slišite še na vse tri? Slišim pa na vse tri, kakor me koli kdo pokliče. Največ pa slišim takrat, ko me kdo pokliče na kozarček cvička. Okay. To pa pred si bom zapomnil. Pred Boga. No, ampak prej ste rekel, da ste bil vedno len, pa da so vas drugi matrali, ampak to je pa prav vaš ansambel. To pomeni, da takrat ste bil pa zagret ali kako? Ja, tudi drugi so tako zahtevali. A so drugi zahtevali, ne? Večinoma, ja. No, pa tukaj je tudi moja žena. Aha. Žal pokojna, zraven, tako da je nekako ta tole ime ostalo, ne, uh-huh, kot Matiček. In to ste izdali dve plošči? Dve kasete, uh-huh, smo izdali, ampak to je že leta nazaj. Potem smo pa dali prefiltrirati, smo pa dali iz dveh kaset napravili NCD. NCD. Ja, tako da je. Po kolikem času, ko so bile kasete narejene, je ta CD prišel ven? Po 30-ih letih. Po 30-ih letih. Ne? Ja. Ja, ja. Ker to sem zdaj malo gruntil, gledam tele slike, pa gledam CD, to se nekaj ne ujema, ne? Ja, ker ni, ja, bilo še takrat CD-ja. Ja, to je bila razlika, tam 28-30 let. Aha. Ja, ja, seveda. Ja, super. Matiček, moram reči, da ste mi všeč, ker ste tak frajer, ne? O, ja. Jaz vem, da ste vi tam une punce lovil. Raj bi videl, če bi bil kakšni punci takole všeč. A ne? A, vse ste zihar. To ste tudi zihar. To je že kar počasi. Bomo mogli gledati na leta. A, ne. Boste videl danes po oddaji, telefon bo zvonil non-stop. O, to pa verjamem. Bo, ne? Že takrat, ko sem bil prveč tukaj dol. No. Ja? Jo. Povejte mi, Matija, imate zdaj kakšen nastop, kaj je v bližini? Ja, zdaj v nedelje gremo v Avstrijo. Ja? To je železna kaplja iz Fantis Praprotna. Je pa, oni prirejejo vsak leto spomin na Lojzeta. Uh-huh. In smo vabljeni, ja, vsak leto, ja. No, zdaj smo bili že dvakrat. Uh-huh. Ne, sej, lansko leč, prvi nastop je bil Fantis Praprotna v Avstriji. Ha. Takrat sem pa imel malo treme, res, ne. Ja? Da bi, če bi mi kje doma prej probali, bi še nekako, ampak tam sem pa kar mu malo treme, ja. Ampak je steklo v redu, fino so bili zadovoljni. Ja? Dobil tudi po rami.
Matija, jaz si bom zale za konec najne vdaje nekaj dovolil. Ne? Ja, seveda. Ker vem, da se vam drugače ne da igrati harmonike, ampak če vas pa nekdo prisili, pa očitno jo morate, ne, potem. A je to tako? No, sej me glih silt ni treba, ne, ja. Sej rod primem, ja. Ne, tako da... A je opcija, če zagrava tamle eno, pa da sem eno kratko vižo? Glih to, da imam spomin, da je Matija Slak zaigral. Mogoče, bova pa naredila, ne. No, dejva, evo. Dejvo. Ne vem sicer, kakšna je. Opa. Ako imate študijsko? Evo, vi boste to bolj obvladu. No, Županova, dobro je. Pa da še to slišimo. Brez vaje, brez da bi bil pripravljen, z lahkoto. Ja, veste, tudi harmonko moraš poznati, ne? Ja. Ker vse je dobra harmonka, ne, ampak aha. Moraš ji biti tudi malo navajen. Ne, vidim, da ste vi utečeni in je to z lahkoto. No, zaenkrat še gre, laufa. Ne. Matija, hvala lepa, da ste se oglasil. Ja, hvala vam. Upam, da še kdaj. In lep pozdrav vsem in gledalcem in poslušalcem. Pa se še kdaj vidimo, ne? Super, super. Hvala za vsa ta darila. Malenkost. To je pa to. Pa če se upate, pa pridite na Trško goro v Zidanco. Ni problem. Tole, če se upamo, je kar... že ne bote šli domov. Do vse tega se bojim. Matija, hvala lepa. Mi pa pridemo nazaj za 10 minut.